V gasilnem domu Kamnik je nocoj potekal sestanek predstavnikov stanovalcev območja B5 na Perovem, ki ga namerava občina Kamnik pozidati z garažno hišo, objekti za družbene dejavnosti, nekaj pa tudi za stanovanja. Direktorica SKG, upravnik DOO, v uvodu takole opisala namen sestanka. Da po eni plati imate tukaj ste pod krajani krajevne skupnosti Perovo, ki boste povedali, kako želite, da se naša krajevna skupnost razvija. Po drugi plati pa želim, da želimo to, da te površine neposrežno menijo na stanovanjsko sosedstvo Žikova, da se tukaj kot stanovalci po svojem vidiku postavite pogod glede tega, teh pripadajočih funkcionalnih zemljišč, to pomeni zelenič, to pomeni parkirišč, to pomeni zaklonišča in tako naprej. Tako da jaz mislim, da bo razprava v sami krajevni skupnosti tekla v letu, po eni plati to kot razvoj same krajevne skupnosti in po drugi plati rešitev problematike ureditve pripadajočih funkcionalnih zemljišč stanovanjskih blokov. In kateri je bil najpomembnejši sklep današnjega sestanka? Najpomembnejši sklep je bil, da se gre v nepravni postopek. Obveščen bil SKG upravnik, EO, da izvede postopek. In kaj pravi na današnji sestanek občinski svetnik Daniel Kovačič? Nam lahko poveste na kratko, kaj ste predlagali krajanom glede tega lokacijskega načrta, ki ga predlaga občina? Ja, krajanom sem predlagal, da druga faza, za kateri občina predlaga, da ne bo zazidljiva, da bo lahko kraj naprej parkirali, da zadevo ni treba verjeti, ker takoj, ko je v občinskem prostorskem načrtu ta zadeva zajeta, je tudi lahko, ko se pojavi investitor, pozidajo ta prostor. Torej lahko kljub zagotovilom občine, da ne bo več kot 16 stanovanj, recimo čez 10 let, lahko pričakujemo to prej in tudi več stanovanj, ali kako vi mislite? Ja, če mene nekdo vpraša, jaz sploh nisem za ta stanovanja, zakaj? Zato, ker je treba predhodno krajanom zagotoviti dovolj parkirnih mest, tako kot je bilo v prvem prostorskem načrtu, in stanovanja ne bi prišla v poštev, sploh pa prestižna stanovanja. Ne glede na to, ali ima občina investitorja, da bo zgradil garaž ali ne, v odnosu na izgradnjo stanovanja, vendar ta prestižna stanovanja ne bo nekje druge, ne pa na tem delu, kjer mora biti parkirni prostori. In kako komentirate odločitev krajanov, da gredo v nepravdni postopek? Mislite, da je to prava odločitev? Jaz mislim, da je to prava odločitev, zaradi tega, ker se drugače ne bo dalo preko občine Kamnik zadevo urediti. Pa še pravico imajo, da v odnosu na zemljiškoknjižni spisek to zadevo uredijo, ki so tudi dobili, če sem prav razumel, poleg stanovanja nekateri tudi parkirni prostor, razen po jazbiškem zakonu, to je pa bilo drugače, v odnosu niso dobili parkirnega prostora.